Tako je to, če si podjetnik. Praznikov ni, vikendov tudi bolj mal, si 24/7 skozi. In ja, moraš imeti res svoj job rad, da ti to ni težko delati. Tako da, glede na to, da imam dve podjetji, sem mogla za tisto drugo podjetje, ki ni Heidi.si, ampak je izdelovanje vrečk, narediti zdajle bilance za prvo tromesečje. Zdajle me čaka fotoshooting za moj ta tretji job, ki je v bistvu influencerski. Na moje veliko veselje sem tudi velika ljubiteljica mode in čevljev nasploh. Tako da imam privilegij, da lahko danes na tele outfite, ki sem jih pripravila, pofotkam.